poučuje nad baskovščino, katalonščino in galicijščino. Poleg tega je kulturna promotorka in sodna. Se mi zdi, da poezija je ena taka zvrst, ki jo v bistvu vsi zelo cenimo, pa v bistvu v šolah zelo težko z njo delamo. Tako da sem nekrat izbrala pač to, torej strategije povezane z motiviranjem in zadanje pač poezije. Kapacitete usmerjamo v...